Zbrali smo se k njegovi daritvi, z zaupanjem ga prosimo. Jezus, naš odrešenik, naj se učimo od Tebe, ki si krotak in iz srca ponižen, da bomo našli mir svojim dušam. Prosimo Te, usliši nas. Predrami nas in ogrej naša srca, da bomo z dejanji pomagali tistim, ki pri nas in po svetu živijo v revščini in pomanjkanju. Prosimo Te, usliši nas. Blagoslavlja vsa prizadevanja za pravičnejšo razdelitev dobrin med bogatimi in revnimi narodi. Prosimo Te, usliši nas. Odpiraj predele vse, ki se na polju ali v podjetjih trudijo za dobrine našega zemeljskega življenja. Prosimo Te, usliši nas. Odpri vrata nebeškega kraljestva vsem rajnim, posebno tistim, ki so radi molili za druge in delali za mir v svoji okolici. Prosimo Te, usliši nas. Gospod, hvala Ti za obljubo, da nas boš rad uslišal. Usliši nas tudi danes in nekoč sprejmi k sebi v nebesa, kjer živiš in kraljuješ vekomaj. Amen.
pijte in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večeri vzel kelih, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel: vzemite in pijte iz njega vsi, to je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Prinašati mir pri evkaristični daritvi, ki prinaša mir in spravo med nebom in zemljo. Samo Bog in Gospod zlatomašnik vesta, koliko mašnih daritev je Gospod Marjan opravil. Kot novomašnik si je postavil za življenjski izziv besede, da bi svet veroval. Kot zlatomašnik odgovarja, kako je to možno uresničiti, da svetu prinašamo mir, Gospodov mir. Sprejmimo ga in si ga podelimo drug drugemu. vam iskreno voščimo in se pridružujemo obhajanju vašega zlatega jubileja duhovništva. Na praznik Marijinega nebovzetja med drugo svetovno vojno vas je mama povila v plenice in ste prvič zadihal zrak in zaznal svetlobo na domačo brezoviško župlijo. Po končanem obveznem šolanju vam je Gospod ponudil in pokazal pot, ki ste jo sprejeli in se vpisali na Teološko fakulteto v Ljubljani. Tako leta 1967 vas je nadškof Pogačnik posvetil duhovnika in kmalu je nadškof opazil vaše talente in darove, ter vas povabil na podiplomski študij Svetega pisma v Rim in v Sveto deželo. Kot izjemen strokovnjak za Sveto pismo in poznavalec številnih tujih jezikov,
ste iz izvirnega hebrejskega jezika prevedel Mojzesovo peteroknjižje v nam razumljiv in sodoben jezik, da lahko svetopisemska besedila beremo, premišljujemo in po njih živimo. Nesebično ste ves čas deloval tudi v dušnem pastirstvu po župnijah. Občudujemo to vašo duhovniško držo, s katero ste trden zgled ostalim duhovnikom. Naj vas usmiljeni Gospod še naprej varuje pri vašem poslanstvu, poznanjevanja njegovega razodetja in naj še naprej napolnjuje s telesnimi in duhovnimi močmi. Bog vas živi. Spoštovani gospod profesor, dr. Marjan Petraj, neizmerno se veselimo današnjega razgovanja z vami in neizmerno smo tudi počaščeni, da ste si za to praznovanje izbral svojo domačo cerkev, cerkev Svetega Antona in da tudi svojo vas in občino Brezovica. Dovolite mi, da v imenu župana občine Brezovica, svojim imenu in nazadnje tudi občana občine Brezovica, vam izrekamo iskrena hvala in čestitke za naprej, oziroma predvsem zdravje in zadovoljstvo še v vaših naslednjih pravljivih letih in službovanja Bogu. In zahvaljujem se, kajti bo rekel, vse je milost. Zahvaljujem se Bogu, ki me poklical v življenje in je Brezovica, vas in župnija, moja rojstna, moja krstna in moja novomašna. In sedaj še zlatomašna. Župnija in vas. Bog me je poklical v življenje, me je poklical po ljudeh, po starših, po botrih, po krščansko vero in duhovniški poklic. Vse to je nezasluženo. Oziroma je zaslužil nekdo. Jezus Kristus. Bogu se zahvaljujem, pa
hkrati ljudem, kajti Bog zna delovati po ljudeh. Staršem in sestri, brata, kasti bliskih danes svojega bolnega, starejšega brata, ki je tudi moj birmanski otrok, in dušnim pastirjem na Brezovici, začenši z mojim novomašnim pridigarjem, gospodom Janezom Kotarjem. In sem povrsten. Hvaležen sem tistim, ki ste danes prišli, tudi duhovnikom in našemu predvsem tudi župniku, ki je imel čudovite sodelavce pri pripravi te slovesnosti. Vsem, mnogi ste skriti, nekateri ste bolj odkriti, nekateri ste bolj slišni. In hvala pevcem, peovodi in žalistov, narodnim mošam, nasilcem, vsem, ki ste takoli drugače, pa tistim, ki ste čisto naskrivaj, pa čisto nevidno delali za to. In pravim, namen tega praznika ni ta, da bi enega človeka poveličevali, tudi ne, da bi izvedeli vse o njegovem življenju. Namen je zahvaliti se Bogu za dar duhovništva.